Zaposlen sem v podjetju RLS Merilna tehnika, trenutno sodelujem pri razvoju novega rotacijskega enkoderja. Drugače pa moje delo obsega predvsem programiranje mikrokontrolerjev, razna testiranja naših izdelkov in primerjave z konkurenčnimi izdelki. Občasno pa tudi narišem kakšno tiskano vezje, ki ga potem uporabimo v razvoju. S študijem na Fakulteti za elektrotehniko sem bil izredno zadovoljen. Kljub temu, da sem študiral smer energetiko, tukaj pa se ukvarjamo z elektroniko in senzoriko, se mi zdi, da sem pridobil ogromno nekega splošnega znanja, ki ga lahko sedaj pač samo še poglabljam. Pusti svoj vtis v tehnološkem napredku.